Po 11 smo zmenjeni, ura je 5:02, moja ne še biti tvrke. Zadnj, ki je odprl bo noto ti skrava. Kaj ti veš? Ti sem povej. Glošvalc, rek. Ja. Zdaj smo začeli z vajami, to je naša druga vaja. V izboru imamo pač skladbe za, za album. In zdaj fantje v bistvu preigravajo. Se spoznavamo z njimi in bomo začeli delati pač na njih, na aranžmajih, da postavimo pač neke songe do točke, da jih bomo lahko pol posneli in pol delali naprej z njimi. To. Čisto možno. Ta akcent njegovega basa v kitici, ne? A je, on gre pač stran iz tega akcenta, para, pa ima neko drugo zgodbo. Ja, ima čist drugo linijo. To je bilo že na intro, kul, tam, ki se čez boben. Ja. Je kul to, ne? Malo to kar obdržimo, ne? Da. Kaj pa, če kar ti pritisneš, pa gre boben pol? Jela. Dobro, lej, whatever. Men... Pustimo kam pa, ja, okay. Zdaj smo ga šele prvi zagrali, veš. Meni res zadogaja mi ta činira. Ta, to, da se to zgodilo, da je obrnen, meni to najbolj zadogaja. No. Ja, nekaj se naredi zgodilo, napaka, ja, nisem napaka. In iz teh napak so Beatli naredili to, da mi danes snimamo tako muziko. Razmišljam, kaj je tisto, kar daje nekmu, temu songu vibe, ne? In v bistvu, meni sama činela ne doda nobene dodatne agresivnosti, zato ker bas linija ni agresivna, ritem ni agresivan. A veš, sam da si ti činela vturil noter, ne vem, jaz še zmer vidim kle moment, da je bas pele v kiticah, to je lead instrument kitice, ni činela. Skoraj sta dva basa, veš, en igra poda, en igra med... Kaj okay, igrat se veš? Prevailing bass. Kjer? Ta višji bas. Ta višji? Ta višji, driving bass. Refren ali kitica? Kitica. A te res zanima? Mislim, res to, koga zanima, zakaj sem začel bas kitaro. Odgovor je ful butasta, veš. Zato, ker noben drug ni hotel v bendu igrati bas. Mi lahko poveš. Veš, kaj v mojih cajtih je bilo tako, da je vsak hotel biti kitarist ali pa bobnar. Pevc že malo manj, ker niso imeli posluha. Basist pa v bistvu noben ni hotel biti, ne. Pa ni bilo nekaj popularno takrat, ne. Pač... En dan se jaz razjezil, pa sem rekel, fant, jaz grem kupiti bas kitaro. Pa sem pa vprašal kitarista iz unga benda, ker smo bili mulci, smo imeli v garaži bend. A je to, a je bas tista, veš, ki je prsmokal na motor, ki je igral on, Pa je rekel, ja, seveda, itak, da ja, ne, mislim, aha, okej. Okay. A to je tudi tist, ki Paul McCartney, ki je to, ja, to je to, aha. Se to pa ni toliko slabo, ne. Oziroma tudi, ko basist zafuša, vsi vejo, da je nekaj narobe. Kadar kitarist zafuša, izpade, da je tako, da je pač malo avantgarden pristop.
drugi dan, ja, zdaj je za nami. Sem zdi kar produktiven, uspešen.